Živjo, sem Matej Cepin in poslušate 13. epizodo podcasta Goreči grm. V njej gostim Katjo Ban, poklicno vzgojiteljico, zasebno pa ženo in kljub starosti šele 32 let tudi mamo 5 otrok. Kot boste slišali, so Katjo njeni goreči grmi vodili v materinstvo, vendar pa je bila njena 5. nosečnost zanjo že sama po sebi izziv. Ko pa je na ginekološkem pregledu izvedela, da ima njena Katarina trisomijo 18, se ji je celotno življenje postavilo na glavo. Močna čustva, spraševanje o prihodnosti otrok, sebe, družine, predvsem pa misel, tega ne bom zmogla. Si predstavljate, kako je živeti z otrokom, ki lahko vsak trenutek odide? In si predstavljate, kako te spremeni, ko takšnega otroka zares notranje sprejmeš kot goreči grm, kako drugačen oziroma drugačna postaneš? Pandemija v zadnjem letu nas je vse postavila v zelo negotove položaje. Na nek način se vse trese. Zato me je Katjina šola, kako upravljati z negotovostmi, veliko naučila. Za konec naj povem še, da goreči grm dobiva tudi nove podobe. Nismo še daleč, a v pogovorih z vami ugotavljam, s čim se soočate in kako vas lahko pri tem podprem. Bi povedali svoje mnenje? Se beremo na matej@socialna-akademija.si. Pa gremo kar v akcijo. Že veš, kaj je tvoj edinstven prispevek k boljšemu svetu in kako ga udejanjiti? V podcastu Goreči grm razkrivamo močne zgodbe tistih, ki že živijo svoje poslanstvo, zato da lahko ti najdeš navdih, prepoznaš svoje goreče grme in pogumno stopiš na novo pot. Živjo, Katja. Živjo, Matej. 3 besede, ki me spominjajo nate, so otroci, mladost pa fotoaparat. Otroci zato, ker si in profesionalno in družinsko skozi obdana z njimi, kot vzgojiteljica, kot mama. Mladost zato, ker sem te vedno občudoval, že ko sem te prvič videl, si bila po mojem celo še najstnica, pa si bila že tik pred poroko skoraj. Fotoaparat pa zato, ker ga tudi velikrat nosiš in ker predstavlja to, da si stvari ogleduješ, da jih spremljaš skozi različne oči, da imaš rada lepoto. Ampak daj ti povej, kdo si, predvsem katere so tvoje vloge? Jaz sem mati 5 otrok in žena. In ja, res sem postala mama precej mlada. V bistvu sem bila še sama otrok, ko sem dobila prvo hči, potem so sledili fantje in 5 je spet punca. Koliko si bila stara? Stara sem bila 21 let. Drugače, jaz bi temu tvojemu opisu bi dodala še glasba. No? Ko sem to razmišljala, meni je res, glasba me je tudi veliko spremljala pri tem. Kakšni zbori so mi veliko dali in tako. Se pravi, zvok je tudi tvoja stvar, ne samo slika? Ja, zvok mi tudi zelo rada poslušam in me navdaja z enimi posebnimi občutki, ko poslušam dobro glasbo. In tudi rada imaš podcaste, ne? To me pa spremlja. Jaz marsikera posoda ne bi bila pospravljena brez vseh teh podcastov. Tukaj pa moram za poslušalce povedati eno anekdoto. Katja je prišla fotografirati naše stanovanje, preden smo ga prodali, ker smo bili sosedje dolga leta tam na Glinškovi ploščadi. Sva se pogovarjala, jaz sem takrat imel idejo, da bi vlogal. In potem sem rekel, kaj misliš, bi bil jaz dober za vloge? In Katja me tako premeri, tisti, ki me tudi vizualno poznate, veste, ne? Me tako premeri pa prav, mogoče bolj za podcaste. Tako da, Katja je bila moj v bistvu goreči grm, da se je ta podcast sploh začel, lahko rečem. In počaščena sem, da je tako, ker zdaj to tudi jaz rada poslušam. In potem, katere vloge poleg mame in žene so še? Na neki točki sem srečala Montessori pedagogiko. Pač ja, biti Montessori pedagoginja sem se prvič videla zares delati v vrtcu kot Montessori pedagoginja. Prej mi je bilo to kar malo tako, nisem se čisto videla v tem. No. Čeprav si to študirala? Čeprav sem to študirala, ampak mi je cel ta sistem, skozi me je nekaj, tako sem si rekla, mi se res to mogla delati celo življenje. Ko sem pa srečala Montessori pedagogiko, me je pa res, me je tako kar malo užgalo od znotri, da to je pa tukaj drugačen in nov pristop in mi je res veliko dal. Na delovnem področju in kot mami mi je zelo veliko dal. Mogoče je še ena od mojih vlog to, da sem božji otrok. No. Pač to, da sta mi starša dala vero, ko sem jo potem tudi sama v bistvu odkrila in razvila, oziroma jo še razvijam, me je tudi zelo globoko zaznamovalno. Ne bi bila jaz ista brez tega. Vem, da si se zelo mlada poročila, tudi osebno vero si dobivala na en svoj način najbrž. Kako bi opisala to pot do tukaj, kjer si zdaj?
Ja, ena od stvari, ki me je zelo zaznamovala, je, da sem pač odraščala v ljubeči družini in je bilo tudi moje najstniško obdobje je bilo zelo tako mirno, brez kakšnih tragedij ali pa tako. Pa taka prva prelomnica so bile duhovne vaje v Asiziju, tam sem v bistvu stopila na to pot osebne vere, se mi zdi, da do takrat sem sledila stvarim ali pa se jim celo malo upirala. Glasba je bila zelo pomemben vidik, da sem ostajala pri tem. Pri glasba me je res prevzemala, no, in sem ta božji dotik doživljala na drugačen način, ko sem pela, pa sem tudi malo kitaro v roke vzela. Pa tako. Tam si bila tako tudi malo nadaktivna ali si bila čist članica? Ne, v bistvu sem igrala kitaro, no, in sem spremljala pevski zbor. To mi je bilo tako veliko veselje. Tudi na teh duhovnih vajah sem prvič vzela v roke kitaro. Oziroma ne prvič, tako prvič sem jo za veselje vzela, da sem začela akorde igrati, da sem si želela doma prepevati pesmi in v bistvu sem iz teh duhovnih vaj domov prišla podžgana, da sem pol še 2 meseca ali pa 3 mesece sem cele dneve sem nažigala kitaro. In sem se nekako tako dobro naučila, da sem pa lahko spremljala tisti naš domač cerkveni zbor. No. Pol kasneje mi je dal pri MPP-ju sem opela, ampak tam je bilo pa tudi ta socialni element. Mi je bilo tako lepo s temi ljudmi preživljati čas in vse, kar smo skupaj doživeli, te sredine maše, čeprav je šlo veliko ur v to, ampak meni ni bilo nikoli škoda ali pa vedno sem šla ta zadnja domov, no, res mi je bilo fajn. Iz teh duhovnih vaj sem našla tudi velike ene družbeno. V mojem kraju ni bilo veliko ljudi, ki so podobno razmišljali kot jaz ali pa saj niti jaz nisem vedela točno, kako jaz razmišljam, saj sem se še iskala, ampak nisem se imela s kom pogovarjati o tem, da bi moje ideje ali pa vprašanje, da bi z nekom o tem razmišljala. Kakšno je bilo to okolje takrat, Medvode? Tako raztreščeno ali kaj je fora? Mislim, čisto v redu, nič tazga, ampak v bistvu so, ne vem, 3 ali pa, ne vem, ali so bilo vse skupaj 5, ko smo hodili k maši, pol jih je hodili v Soro, pol v Presko, ker Medvode niso imeli svoje cerkve. Nisem imela veliko sogovornikov v tem smislu, no. Pol nas je malo povezala mladinska skupina v Preski, no. Zakaj si pa sploh imela potrebo imeti sogovornike iz tega duhovnega področja? Dobro vprašanje. Mene so res take teme so me izzivale. Jaz sem rada debatirala tudi z župnikom takrat. Sem ga izzivala, no? Tako nisem bila pasivna in poslušala nekje v ozadju. No? Sem rada imela dobre debate, to mi je bilo vedno všeč. In to sem recimo na kakšnih duhovnih vajah sem tako, wow, tam je bilo pa res veliko sogovornikov, Salezijancih je bilo polno tam, Kapucinih je bilo polno tam na voljo, da sem lahko z njimi res šla v globino, pač kakor sem v srednji šoli imela te globine. Ampak tako sem mi začela odpirati en prostor, ki mi je bilo tako, wow, kada bi se mi nov svet odprl, res. Se spomnim, da sem v srednji šoli sem prebrala knjigo Dnevnik Ana Marije, se spomnim, koliko je v bistvu ta knjiga, pa je samo ena knjiga, ne? Ampak se spomnim, koliko mi je v bistvu nastavila, kako si želim, v tej knjigi sem našla odgovore, kako graditi odnos s fantom. Ta knjiga mi je v bistvu tako dala jasno podobo, kaj si jaz želim v svojem možu, kako želim z njim graditi. In jaz sem pač bila precej resna glede teh stvari. Jaz s fantom, ko sem se pogovarjala, sem pač ocenila, a je to dober za bodočega moža in očeta mojih otrok ali pač ne. Saj sem šla na kakšen sprehod, kdaj s kom, ampak tako, če ni imel te globine, da bi imel z mano dobre debate, pač se je hitro to končalo. Velikrat grejo najstnice, vsi si želijo v resnici to varnost in to, ampak velikrat rečejo, to bo polčas kasneje. Kako da ti nisi tega poslala v prihodnost, to bo že enkrat. Moj cilj je bil ne zapravljati časa z ljudmi, s katerimi ne bom gradila prihodnosti. Pač, tako se mi je zdelo škoda, da se nekomu podarjam moje misli, pa da z nekom razvijam nekaj, kar pol ne bo, za brez veze, če se pol ta zveza konča. Ne bom jaz z nekom mu odkrivala mojih globin ali pa jih celo poglabljala, če ne bom z njim pol zgradila nekaj na tem. No? Pri kolikih letih si tako razmišljala? Ja, ne vem. No, tako, v višjih razredih srednje šole. No. Pač nisem bila take vrste punca, ki bi imela plehke odnose. No. Meni so bili globoki odnosi res vedno zelo pomembni. In se mi zdi, da me še zdaj vleče tja, kjer dobim en iskren in dober odnos ali pa dobre pogovore. Vidim, da me
samo taki površinski res me ne bogatijo. No. Kaj pa misliš, da odkot to izvira? Dejstvo je to, da smo se mi v naši družini veliko pogovarjali in tako je bil pogovor visok na lestvici prioritet. Pač po kosilu v nedeljo smo vedno obsedeli za več ur in se pač pogovarjali. Mislim, pogovor je bil in iskrenost je bila nekaj, kar ni bilo tabu tem pri nas. No? So bile kakšne teme, ki bi bilo dobro se več o njih pogovarjati, seveda, ampak se vsak dela po svojih najboljših močeh. To, da starši odpirajo teme, ki v resnici mulce zanimajo, se ti zdi ful pomembna investicija. To se mi zdi pa res pomemben. In se tudi jaz zdaj sprašujem, a bo meni ratal to vzpostaviti tudi pri mojih otrocih. Jaz kdaj, ko se uležem v poslo, jaz razmišljam, kaj se bomo naslednji dan pogovarjali za mizo. Kaj bom unga vprašala, kaj sem danes sem spregledala, kam je povedal to, ampak bi si želela bolj vprašati, pa bi želela tako res eni taki, da tudi oni vejo, kaj delajo. Ne da v bistvu kar vsi malo živimo drug mimo drugega. Po eni strani je to tako kar malo breme in se tako kdaj vprašam, zakaj ne morem biti bolj tako lahkotno okrog tega, pa bolj tako, pa naj se zapre v sobo za 2 uri, pa naj se tam mula. Pač, ne vem, jaz ne sprejmem tega. Mal še peva na fisko, se pravi, kdaj si se poročila, pol si Montessori pedagogiko delala pri koliko letih? V bistvu sem skupaj s faksom delala Montessori pedagogiko. K temu me je spodbudila mami, tako je rekla, da mi da podporo in finančno in tako, da se ji zdi fajn, da dobim dodatno znanje. No. Mislim, da drugem letniku sem spoznala Klemna, pa se je ta pot mal prepletala in na neki točki sva prišla skupaj in v letu pa pol sva se potem poročila. Se mi zdi, da sva se oba najdla taka, ker sva vedela, da delava stvari zares. Jaz nisem, ko si me prej vprašal, če sem od vsega začetka vedela, da se želim mlada poročiti. Ja, ampak nisem si tako želela in delala na tem, da se bom čim prej poročila. Nisem pa imela problema s to mislijo, da bi se mlada poročila. Pač, ko sva se s Klemnom veliko pogovarjala, mi je bilo všeč, da je tak resen in da resno vzema najin odnos. No. In ko sva bila oba na isti valovni dolžini glede tega, najine vrednote so se poklopile, imela sva res fajn pogovore, tako se mi zdi, da je bil lih prav različen od mene, da me je dopolnjeval v tistih stvareh, ki so meni mogoče manjkale. Tako da sem res ob njem najdla en tako varno zavetje, en tak steber. Ene podobnosti so bile tudi z mojim bratom in z mojim očetom in sem rekla, to pa mora biti ta prava stvar. A ne, sem imela pač neke moške like v mojem življenju, ki so mi bili lahko za zgled in ki sem si želela jim iskati pač podobnega moža in sem vedela, da to ne bo slaba izbira. Potem pa otroci, drug za drugim, polčasa si bila itak na porodniških v zadnjih 10 letih. Potem pa v bistvu ta zgodba, ki je povod za tvoje današnje pričevanje, je pa rojstvo Katarine, tvoje 5. hčerke. Prvi pregled pri ginekologini, ta balorang pregled. Kaj se je takrat zgodilo, pa kako je bilo to potem naprej? Se pravi, ja, otroci so prihajali tako v enem takem 2-letnem zaporedju drug za drugim. Moje nosečnosti so bile res lepe in neproblematične, tudi moje zanositve so bile zelo tako neproblematične in hitre in tako je bil to res, ni bila lih stvar, o kateri bi veliko razmišljala, oziroma tako sem se prepuščala božji volji, da je že prav tako, kot je. Je pa resno, da po 4. otroku sva rekla, ok, 5. ja, ne še, ampak tako, da je Bog malo ustal konje. Mislim, tako, saj sva imela stvari midva v svojih rokah, ampak lih toliko sva dajala pa prostor Bogu, no, da sva rekla, nisva midva pač gospodarja, ne, da je vse ti tlele mal. In v bistvu je res, pol sem kar hitro zanosila in mi je bilo tako skoraj mal tako težko sprejeti to čist nosečnost od vsega začetka. Ne? In tako zanimiv, da še takrat me je bilo malo tako, mi je bilo hudo to povedati v službi, ko sem rekla, pa me spet 1 let ne bo, ko delam v takem mehnem kolektivu. In mi je bilo težko, ker sem vedela, da če v mehnem kolektivu nekdo manjka, se to zelo pozna. In sem čutila tako to odgovornost do teh ljudi, ki vem, da jih bom spet pustila. Ne? Sem mogla tudi sprejeti to, da 5 je že kar velika številka. Sprašvala sem se, bom zmogla dati tako, a bom to zmogla, no? Prve tedne sem to sprejela in sem rekla, ok, pač, mislim, tako malo grdo, se nimam izbire, ampak tako, sprejemam s polnimi rokami in zaupam, da bo ok. In pol pride prvi pregled, 2. ali 3, vidi ginekologinja zelo veliko nuhalno svetlino. Ne?
tako je bila toliko očitna ta nuhalna svetlina, da je že njen molk povedal marsikaj. No. Je tako, sem videla, da je zelo očitno nekaj narobe. Ni bila tako mečkam povečana, ampak jo je videla čisto na navadnem ultrazvoku. Tako, to je tako, da bi me prestavil ven iz mojega telesa, tako da ne bi čisto več vedela, tako, kdo sem jaz, tako, to se ne more meni dogajati, to je čist, to se ne dogaja meni zdale. To se bom jutri razbudila, pa bo čist neki. Ampak tako, moje telo se je začelo kar tako tresti, jaz sploh nisem mogla dojeti, no, res, to je težko opisati, koliko to telo močno doživlja, no, in psihično sploh nisem mogla čist dojeti te velike informacije. Pa sem šla takoj pač na nuhalno svetlino, ki je želela, da pač to potrdi nekdo, ki se res zna take stvari pogledati. Tam je v bistvu že takoj je rekla, ja, je to res. Jaz, glede na to, kako drži rakce, pa to sumam, da je trisomija 18, je pač zelo velika umrljivost, redko kdo sploh donosi otroka do konca, če pa že je pa nekako zelo kratka življenjska doba, ker je veliko enih zapletov, ne, in pri vsakmu gre malo drugače. Vi niste nič krivi, lahko se odločite, kakor se želite. Tako nekako so šle njene besede, ne. In jaz pač na uni mizi ko sem jo poslušala, sem pač nočem, da bi bilo to res in želim si, da bi se končal, ampak jaz ne morem tega končati. Tako, jaz sem pač pomislila na to, a bi jaz lahko, jaz nisem mogla sprejeti tega, da moj otrok ni zdrav. Jaz nisem hotela, jaz nisem bila tako, ok, ja, sej bomo nekako. Ne, jaz sem hotela, da se to konča, ne. Ampak ob misli, da bi pa dejansko naredila nekaj tazga, se mi je pa uprl vse v mojem telesu, tako ne. Tega pa jaz pač ne morem. Dve poti pa za nobeno ne veš, kako bo. Ja, točno to. Takrat sem pa prišla domov in nobeni nisi kos v bistvu. Ne, nobeni nisem bila kos. In jaz pa res sama sebe nimam za nekoga, ki bi tako znala, ki bi vedela zase, jaz bom pa to zmogla, ali pa se jaz imam pa itak rada otroke, a ne, bom pa tudi tazga. Tako, jaz v tistem trenutku nisem sama sebe dojemala, da bom to zmogla. Ko sem prišla domov, mi je bilo tako veliko oporo, mi je bil Klemen, no. On je bil zelo tak, sicer on je takoj šel gledati statistiko, zelo tako tehnično se je tega lotil. Jaz enkrat nisem pogooglala, kaj pomeni trisomija 18. Jaz sem pač malo mi je Klemen tako povedal, ampak jaz nisem želela videti ne slikc, ne nič. Jaz sem pač rekla, ok, to je pač moja pot in se bo odvijala tako, kot se pač bo. In ne želim se ali strašiti, ali razmišljati preveč o tem, kako bo in kaj vse bi se lahko zgodilo in tako. Sva pa v tistem dnevu sva pa poklicala duhovnika in sem jaz prejela bolniško maziljenje, v bistvu isti dan se je to vse zgodilo. In tako se spomnim tistega občutka, da sem takrat res tako rekla, ok, jaz nimam moči, da bom jaz to sama nosila, jaz se izročam tebi v roke, v tvoje naročje, da me neseš in me potolažeš, ker jaz sama tega ne morem sprejeti. Katja, kot človek, jaz to zavračam. Sprejemam to dejstvo, da se mi je to zgodilo in se ti prepuščam. To je bila prav ena milost tega zakramenta, res, en tak mir sem začutila. Jaz sem pa takrat tudi napisala en mail skupini mamic, s katerimi smo se začele dobivati od mojega prve nenosečnosti rojstva. No. In smo bile tako povezane mame, ki nas je združevali veliko enega druženja v času skozi vse moje nosečnosti in smo veliko enega lepega preživele skupaj in je bila ena globlja povezanost z njimi. In sem jih takrat napisala, kaj se mi je zgodilo in jih prosila za molitveno podporo. In iz tam se je pol razširila in sem pol tudi sama pač napisala nekaj več o tem na širšo mailing listo večjega števila mamic, kjer je, 500 plus mamic. In sem pol tam tudi prosila za molitev. Lep občutek je, ko veš, da veliko ljudi za tebe moli. Tako, saj nisem sama v tem. Veliko ljudi navija zame, v bistvu mi želi in moli zame, da bo, tako, če se pa zdaj ne bo zgodila tako Božja volja, tako, kaj je res zame najboljš, res sem zaupala, da bo najboljšno. Zmolili smo še tole 9-dnevnico Božjega usmiljenja, kjer je res molitev usmerjena v to, če je Božja volja, se bo zdaj zgodil čudež, se bo zgodil čudež, kar prosimo, če ne, je tudi to potane. In jaz sem to mogla sprejeti, da ni nujno, da je zdaj čudež edina potane, da zdaj pa mora biti ozdravljenje. Jaz sem si želela in sem mogla sprejeti to, da
karkoli bo, tudi če bom mogla živeti z otrokom s posebnimi potrebami, bo to zame najboljš. Tudi če mi to v tem trenutku ni všeč ta ideja, tudi če se mi zdi, da je to veliko težja pot, vem, da je to prava pot zame. No. Tekom nosečnosti se mi je skozi prepletal to zaupanje s tem, da sem potihem rekla, se je to tako grozen, kaj izgovorim na glas, ampak sej, če zdaj umre, sej sem ga še vedno sprejela in mogoče me bo pa najmanj bolel, če zdaj umre v trebuhu, ki ga še ne poznam, pa v bistvu smo pol nekako, lahko živimo naprej s našo pot, tako kot smo prej živela. Ne. To so se mi prepletale misli od te skrajnosti do druge skrajnosti, da sem res se čist prepustila tej zgodbi, ne glede na to, kakšen bo izid. In mi je bilo tudi tako, sem nekako tudi rekla ljudem, ni treba moliti nujno, mislim, ne za čudež moliti, dajte moliti, da bomo mi zmogli, karkoli že bo se zgodilo, da bomo mi zmogli to sprejeti, no? In da bo to obrodile ene sadove, ki pa mi ne vemo, kakšni so. Da mi ti povej tole, korona je šok, ki smo ga vsi doživeli. Ja. Kako ta šok primerjaš s korono? Kjer je bil večji, kjer je bil manjši, kakšna je razlika med njima? Ob koroni sem doživljala eno tako zanimivo občutka, ki sem rekla, sej to pa že znam. To negotovost pa jaz že znam. To mi je pa blizu in to pa piece of cake zdaj zame. A res? Res. In mi tako res mi ni bilo težko. Spet sem se malo tako prepustila in sem rekla, če bomo pa doma, bomo doma dlje časa. Ni me bilo strah, kaj stvem, da bo pa zdaj se kaj slabega, da bomo pa zdaj zboleli. Tako, tudi zaradi Katarine. Ne? Katarina spada med rizične skupine, zato ker ima bolj šibka pljuča in je tudi domov s porodnišnici sva šla s kisikom. Sicer zdaj je brez, ampak tako spada med rizične skupine. Ampak tudi takrat, ko se je začela korona, to je bilo ravno po tem zimskem obdobju. Ne? In jaz sem se pač odločila, da mene ne bo strah, da bo Katarina zbolela vsakič, ko jo bo otrok s smrkavim nosom prijel v roke. Meni je bilo bolj vredno to, da jo prime, da jo pocrkla, da ji da ljubčka, sej si grejo umit roke, ko pridejo domov. Ampak mi je bilo, tako sem si rekla, Bog, če si mi jo dal na svet, pa še ti poskrb za njo, da bo zdrava in da bo na tem svetu to, kukor ji je namenjen. Če pa ji namenjen ta prehlad, ki ga bo zdaj dobila od brata, je pa to tisti prehlad. Meni se zdi tako, da je amplituda tega šoka različna zaradi trajnosti, ne? Ker če dobiš tazga otroka v roke, imaš cel življenje, tako se mi zdi pod vprašanjem, pa ne veš, kaj bo pol, ko bo odrastel, če bo odrastel, pa tako naprej. Tako se mi zdi, da je ročnost tega šoka ful večja, ker pri koroni smo vsem mislili, 14 dni, en mesec, zdaj mislimo mogoče 3-4 leta, ne vem, ne. Je vsem večja ročnost pri temu, aj to vpliva kaj? Pri Katarini sem na tak način preživela, da sem gledala vsak dan posebej, oziroma ne preveč vnaprej. Tako, sej delaš ene načrte vnaprej, ampak jih ne zacementiraš nekam. Tako, niso ti tako, zdaj bomo pa to, zdaj bomo pa pa čez 2 leti bomo, ampak v bistvu bolj tako na dnevni bazi, da se imamo fajn, da se imamo radi, da se pogovarjamo in da iz dneva v dan, da se imamo v redu. Ker jaz še vedno zdaj, če pomislim, kaj bo s Katarino, me kar malo dol pritisne, ne? Je veliko ene negotovosti. In pri koroni se mi zdi, da je ravno to bilo uničujoče, ker so eni mislili, da bo po 14 dneh konc ali pa po 2 mesecih in so se natempirali na tiste 2 meseca in pol, ker ni bilo konc, niso imeli več kje črpati, ne. Sej tudi jaz sem si želela, da bi bilo po 2 mesecih konc, bi si želela, da pač nas ne bi to tako močno zaznamovali, ampak jaz nekako nisem gledala več kaj en teden naprej. Ok, ta teden smo še doma, recimo, da računamo, da bomo drug teden tudi še doma. A pa ti drugače dolgoročno načrtovanje ceniš, pa je bila to obrambna drža, ali se ti to zdaj zdi prav v vsaki situaciji? Mislim, jaz načrtovanje zelo visok cenim. Jaz vsako leto naredim drugače, tako moj plan, tako kakšna si želim biti, tako bolj to je, kakšen človek si želim biti in kaj si želim postati. Sej tudi to, kaj se želim naučiti, kaj si želim doživeti. Ja, ampak bolj tako kot ene usmeritve, kot ene smernice, da vem, kaj delati vsak dan, zato da mogoče nekega dne je to pol posledica. Ne, da imam preveč nek cilj v ospredju v mojih mislih. Aha, tako, da ti puščaš še zmeram ta vsakodnevni ples. Tako, take točno to. Si delaš, ne? Ampak je to kaj vpliva zdaj, Katarina? A na to, da sem dnevno... A si še zmeram tudi po Katarini delala take načrte letne? Kaj hočeš biti, doživeti, pa to, ali si
to nehala zdaj delati s Katarino? Ne, jaz sem to vsako leto imam pač en tak zvezek, v katerega napišem moj najprej polletni plan, pa nekak celoletni plan. S tem, da ko se je Katarina rodila, je zgledal malo drugačen. Je zelo veliko stvari, sem videla, da mi je bilo malo težko zapisati, se mi zdi, da sem mogla malo stvari odželvati. 1. januar, ko je bila Katarina stara 3 mesece, mi je bilo najtežji, zato ker nisem še sprejela tega, da lahko Katarina, ne vem, čez 2 meseca umre, ali pa čez pol leta, ali pa jutri. In res nisem vedela, na kire temelji ne zdaj jaz postavim moje načrte. In v bistvu sem šla pol čisto na take, da se bomo imeli lepo, da se bomo vsak dan malo pohecali. V bistvu sem si zastavila polletni načrt, ki je temeljil na dnevnih rutinah. In to mi je nekako dal eno tako bilko opore, da sem vedela, kje stvari mene vsak dan, pač molitev je tudi ena izmed njih, mi pomagajo se nastaviti, naštelati. In če bo vsak dan lep, bo tudi celih pol leta ali pa cel let bo dobro izpadel. Ja, pejva mogoče vsem malo nazaj na številke. Koliko je zdaj Katarina stara, kako je zdaj z njo, v kakšni situaciji se sploh zdaj? Katarina se je rodila 18 dni čez rok. V bistvu nosečnost je potekala precej. Pol, ko sem jaz to enkrat sprejela, mi smo se imeli lepo. Tako, jaz sem nekako odložila to breme, kaj vse bo in kaj vse se lahko zgodi. In sem nekako iz dneva v dan smo se imeli mi v redu. In tako lepo mi je bilo, ko smo se veliko z otroki o tem pogovarjali, veliko enih pogovorov je bilo tudi tako o smrti, o tem, kaj je namen življenja Katarine in tako. Zelo tako fajn pogovor smo imeli v družini. Veliko smo vi za tiste dolgourne družinske pogovore, ki so bile tvoj goreči grm iz tvoje družine. Ja. Ampak je pa tistih 18 dni je bilo pa malo dolgih, ker sem videla, da za otroke je bilo to tako malo breme, ki ga prej ni noben zelo čutil. Tistih 18 dni je bilo pa predvsem zato, ker so vsi jih sprašvali, a je že rodila mami. En od mojih otrok je kar rdeč prihajal iz šole in je hodil v šolo, kar malo tako rdeč, ker je bil pod takim pritiskom, kaj se bo zdaj zgodilo. Čeprav se mi zdi, da sem jaz bila mirna in vsi smo tako z enim takim mirom pričakovali rojstvo. Pol je še en zunanji obrat smo naredili, ko se je Katarina obrnila na Rito in tako. Je bilo vse sorte tistih 18 dni. In na koncu so mi sprožali porod. Ko sem jo rodila, jo je Klemen takoj krstil, ni čisto takoj zadihala, pol v bistvu je počasi je začela pol postavljati, so jo dali, pol sem jo odnesel stran in jaz sem bila pol tam sama v uni sobi in to je bil res en tako težek dan. Mislim, človek bi si rekel, lahko si najbolj srečna na svetu, ko se je rodila pa je živa, ampak meni se je toliko enih čustev takrat zgrinjalo name, da v bistvu nisem čist vedela sploh, ona je zdaj živa in nimam je pri sebi, jaz bi jo rada imela pri sebi, to je moj otrok, mislim, dajte mi jo nazaj, tako toliko enih teh materinskih čustev se je takrat v meni prebujala. Takoj sva poklicala pač moje starše, da so pripeljali najine otroke, da so jo lahko videli in to sem bila zelo hvaležna, da smo jo na koncu spoznali in da sem si rekla, tudi če samo en dan živi, smo jo spoznali, smo jo pocartali in zato sem lahko hvaležna. Za naprej bomo pa videla. In pol je v bistvu Katarini kazala zelo v redu. Tako celo se je malo dojila pri meni, kar je zelo nenavadno za otroke s takim sindromom. V obraz je bila tak lep dojenček, v bistvu malo teh posebnosti se je videla, ampak tako je bila moja. Kljub temu, da sem v njej videla, da je malo drugačna, je bila ena moja punca, ki sem jo želela stisniti k sebi in sem jo želela podojiti in poskrbeti za njo. Skozi je bila tam priključena na to, koliko ima kisika in tako kisik je bil od vsega začetka malo problematičen. Mislim, počasi je začel slabšati in so ugotovili, da nima prehodnega črevesja, zato je sledila pač operacija v Ljubljani. Jaz sem rodila na Jesenicah, tako da so jo odpeljali tja. Res je težko, mi je bilo težko videti Katarino, kako peša. Sem si rekla, to je lahko zdaj konca. In ko so jo odpeljali stran v uni komori, ki je bila toliko nemočna in toliko šipka tam noter, jaz sem res imela občutek, da se mi srce trga na pol, ko sem jo odpeljala stran. In pa me je Klemen prišel iskat, da je še naj odpeljal tja. In to je bilo res toliko čustveno nabito poln dan, v bistvu si čisti nemočen. In zelo negotovo je, kaj bo z njo tam, kaj bo jo ugotovili. Skoraj zagotovo je bila operacija,
ki pa nismo vedeli, kakšen bo izid, a ne. In v bistvu so jo tam sprejeli, tako je kar malo ganljivo videti, koliko v bistvu v pol ure, ko so ugotovili, kaj narobe, so bili oni pripravljeni in so jo tam da so jo pospremljali tja do operacijske. In to je ganljiv trenutek, ko ti izročiš svojega otroka, ko vidiš, da komi diha še, da je čist bogin švoh, ga izročiš v roke enim neznancem, ki jo z nasmehom pospremijo in so ji pripravljeni nameniti 2-3 ure, kolikor je pač že trajala operacija, zato da so jo pač ugotovili, kaj narobe in pač poštimali. Še ful jih je bilo, ne? Ful jih je bilo, enih 10 jih je tam stal, ko smo mi dva v bistvu jo zapeljala v tisti posteljci noter. In to je tako veliko enega joka, no, tako ene stiske, tako, ne vem, kaj bi takrat brez klemna, no, ker sem v bistvu tam, se spomnim, sem si mislila, 3 dni po porodu, jaz tle hodim po Ljubljani, pa hodva od avta pa do pediatrične, pa tako, no. Ampak res so lepo poskrbeli za njo, no. Mi, da so šla pol takrat domov, mi je bilo tudi lepo malo biti z mojimi otroki, so mi malo pomagali pozabiti to, da sem v bistvu lih rodila in da nimam mojega otroka pri sebi. Tako se spomnim, smo sedeli na kavču in smo se stiskali in bili hvaležni, da imamo drug drugega in da pogrešamo Katarino in tako, res je bilo to eno tako zelo milostno obdobje, no. Pol se je izkazalo, da ima Katarina v bistvu zelo tak manjši zaplet, da so ji samo pač predrli neko prepreko v črevesju in v bistvu lahko zdaj normalno odvaja blato in tako. Ampak je pa to pomenilo 2 meseca, en mesec mislim, da so bili vse skupaj na pediatrični, en teden pa pol na intenzivni, pa sem se pa jaz tja k njej preselila in spala tam pri njej, bila v bistvu cele dneve pri njej. In to je bilo tako, ona je takrat zelo nazadvala v teži, dobila je v bistvu cevko v usta, po kateri so jo začeli pa počasi hraniti, dobila je kisik in ni izgledal dobro s tem, kako diha, no. Tako v bistvu je bila zelo švoh in se je zelo počasi postavljala na noge. Naporno je bilo tisto obdobje, vsak dan sva se vozila tja. Se spomnim, sem enkrat so celo dovolili, da so mečkrat prišli sorojenci pokukati na intenzivno in sva tako, v bistvu sva se izmenjavala s Klemnom, ne. In sem jaz čakala v kombiju, v dežju, tist november je tok lil, da ne vem, če je že kakšen november tok dežval. In se prav spomnim, da sem pisala mail mojim tem mamicam in tako, ker sem imela občutek, da ne zmorem več, no. Tako, da sem preveč utrujena, čustveno, psihično, da mi je to pretežko, da ne morem iz tega nositi več. In zanimivo mi je, ker nikoli strožnega venca prej ni mi bil blizu, no. In ker eno tako stvar doživiš, tudi rožni venc sem tako malo drugače začela doživljati, ker tam veliko govori o, sploh žalostni del, ki je trpel, pol Marija je rekla da in je sprejela to nosečnost. Toliko enih usporednic sem videla in z Marijo, ki je sprejela to, pa ni vedela, kaj čaka, veliko ene negotovosti je imela, ki je bilo meni težko, se mi je zdelo, da ne zmorem več. Je konec koncev tudi Jezus je padel pod križem in on je prosil, da gre ta kelih mimo njega in še vedno je na koncu zaključil, ne moja, ampak tvoja volja naj se zgodi. In to je bilo meni res eno tako zagotovilo, da bo vse okej. Tudi, če mi je zdaj težko, mi je bilo veliko oporo, da sem čutila eno podporo drugih mamic. To je res tak neopisljiv občutek, ker sem imela nekomu napisati, težko mi je, dajte prosim molit zame, ker se mi zdi, da ne morem več. In val podpore, ki jo dobiš nazaj, te res postavi na noge. Ker sem začutila, da so z mano, da me podpirajo, tudi neverne so mi pa držale pesti zame. In tako sem bila enak za to hvaležna, kot pa za molitve, no, tako hočem reči. Povej mi, ta investicija v ta krog mamic, si jo prej razumela, da se ti bo takole kdaj utegnila povrniti? Kako doživljaš to, da imamo še odnose poleg službe pa familije? Seveda nisem vedela, kakšna velika opora je to lahko. To verjameš šele pol, ko to doživiš, no. Ta podpora, ki si ti sprejet tak, kot si, in da lahko deliš z nekom vse v bistvu in pomisleke in strahove in bolečine, to je nekaj nenadomestljivega, no. Kaj ti to lahko dal, kar ti družina ne bi mogla?
se pravi, Klemen je bil v istem kot jaz, ne? In v tistem trenutku sem videla, da morava nekako malo vsak po svoje kakšne stvari tudi prežvečati, ne? In predelati. Vsi, ki smo bili čustveno toliko močno vpleteni, takrat jaz se nisem mogla na enak način nasloniti na njih, kot pa sem se lahko naslonila na nekoga, ki ni v to toliko močno vpleten, kot sem jaz. In imajo neko drug pogled, bolj oddaljen pogled, ki me lahko bodri, ki me lahko postavi po koncu. V bistvu ne moreš plezati po še eni mehki taki osebi, ki je tudi takrat čist ranjena. Ne? Ja. Plezaš lahko po enih malo bolj trdih, ker niso tako notne. Tako. Pa v bistvu mi je bil Klemen kot opora zelo dragocena, ne? Ampak res ni isto, se mi zdi, da tudi ženske, prav konkretno pač povezava teh mam, a ne? Klemen ni mama, on ne more vedeti, kaj jaz doživljam. In moja mami je bila skoraj v istem, kaj jaz, če ni še celo malo bolj trpela, kaj jaz, ne? Ena mama, ki ima pa lih tako otroke in me pozna, se mi pa zdi, da lahko me toliko razume na enem takem nivoju, ki me noben drug ne more razumeti. Ona je ravno tako rodila svoje otroke in čeprav so njeni zdravi, manj mogoče nek ta domet, kva ta čustva res pomenijo. In je neko razumevanje na enem drugem nivoju, no, res. Ma kdaj povej zdaj po toliko časa, koliko je zdaj Katarina stara? Zdaj bo slabo leto pa polno. Kako doživljaš? A je ona bila goreči grm v tem, da te je pelala nekam, kjer si sploh nisi mislila, da boš? A je to nekaj lepega, kamor te je pelala, ali je to še zmer nekaj težkega? Zdaj lahko iskreno rečem, da je to nekaj res lepega, kar se nam je zgodilo. Evo, nisem si mislila, da bom to lahko kdaj rekla. Res. Že po toliko malo časa v resnici, ne? Mislim, po toliko malo časa. Ali pa ne, jaz ne vem, jaz občudujem, se mi zdi, da ene mame lahko res sprejmejo otroka s posebnimi potrebami. Tako se mi zdi, da sem jaz kar dolgo pot hodila, da sem lahko to res sprejela v polnosti. A ne? Ker zanimivo je, kako sem jaz dvojno doživljala tiste občutke, ki se je ona rodila. A ne? V bistvu je to eno zelo pogumno dejanje, da ti lahko nekoga res ljubiš, s tem, da veš, da ga lahko v naslednjem trenutku zgubiš. In jaz sem se mogla malo opogumiti o tem. Se mi zdi, da nisem čisto v polnosti se prepustila tej ljubezni v prvih mesecih njenega življenja. Tako mi je bilo, skoraj malo sem jo držala na distanci, da se ne bi preveč navezala, ker sem mislila, da mi bo tako lažje. V smislu, če se ji poslabša, če umre, me ne bo toliko bolela. Ne? Saj zdaj razumem, ja, to je čisto človeško, pa tako. Ampak se mi zdi, da sem mogla eno pot prehoditi, da sem si upala jo res imeti brezpogojno rada. No? Tako, brez nekih omejitev, brez nekih strahov in da sem se pač vrgla v to s tem, da sem vedela, da še vedno danes vem, da lahko jutri umre. Ne? Ampak tam nekje po enem letu je kardiolog rekel, okej, ker do takrat je vsakič rekel, ja, zdaj se res zna poslabšati, ne? Ker fora je bila v tem, ona ima zelo veliko lukenca v srčku, ne? In to je v bistvu pri njej tista glavna stvar, zaradi katerega tudi v bistvu ne dobiva dovolj kisika in tako. Zaradi srca polno enih stvari ne funkcionira tako pri njej, kot bi morali. In to njeno srce je v bistvu zelo, se pravi, večja kot je postajala, bolj je bilo verjetno, da se ji poslabša, ker več krvi mora pumpati, ne? Večja kot je ona bila. In tako na vsake 2 ali 3 mesece je rekel, zdaj se zna, ne? Mislim, zdaj kar dobro, nekako ta tlak je enak na obeh straneh, ampak se pa zna zdaj poslabšati. No, ampak ne vemo, nikoli mi niso tako bili zelo črnogledni, ampak sem tako zelo realni, ne? Kakor so oni verjeli glede na svoje, ali pa kakor je on videl glede na ultrazvok, in glede na svoje znanje, ki ga je on imel. Nekje tam po enem letu je pa rekel, okej, nič se ji ne slabša, srce je kar stabilno, tako da, če se je do te točke ona nekako prilezla, bo pa mogoče tako še 1,5 leta. In takrat sem jaz čutila, da sem odložila eno breme. Ni mi treba razmišljati zdaj iz danes na jutri, ampak se lahko malo sprostim v tem. In takrat sem tudi sprejela, da me v službi ne pričakujejo, da pridem jutri nazaj. Sprejela sem to, da je moje mesto ob Katarini in da je to moje poslanstvo, da zdaj skrbim zanjo toliko časa, kakor bo pač živela. Ne. Še vedno je njena življenjska doba, v bistvu je daljša kot od
veliko otrok s tako diagnozo, ampak obeti so še vedno slabe. Ampak zanimivo mi je, tako, da mi to ni več v breme zdaj. Zdaj mi je to tako, res sprejemam, tako kot je. In smo se navadili živeti z enimi posebnostmi, ki jih Katarina ima, se pravi, ona se hrani pač po cevki, zdaj ima skozi nos cevko. Res sem hvaležna, ker lahko sama diha, tako da nam ni treba kisika sabo okrog nositi. Tle so tudi zdravniki z nama zelo fajn sodelovali, da smo nekako najdli pravo kombinacijo zdravil, da ji prebava v redu deluje. Skratka, navadili smo se na tiste posebnosti, ki jih ona ima, in zdaj v bistvu živimo precej normalno in lepo in kot ena normalna družina, si upam reči. S tem, da imamo pač Katarino, ki je v bistvu naša, ne vem, vsi jo zelo radi pocrklajo in res jo imajo radi in je ena posebna punca naša, no, ki je v bistvu izven vseh meril. Ona ne raste tako, kot drugi rastejo, ona se razvija. Do nje nimam nobenih pričakovanj. In tega me je malo ona naučila. No? Kaj pomeni ljubiti brez nekih pričakovanj, brez tega, kaj ona more biti, kako ona more rasti, kako se mora razvijati, ampak da jo imam rada samo zato, ker tam je. Od januarja naprej sem se vključila v skupino Fiat, to je ta 90-dnevni program, intenzivni program pred veliko nočjo, kjer je malo več prebiranja svetega pisma, malo več molitve in tako. In sem res dobila tak uvid, da je ta brezpogojna ljubezen, jaz prej nisem zares poznala. Ne? In če jaz te brezpogojne ljubezni nisem poznala, jaz nisem mogla v polnosti dojeti, da me ima Bog brezpogojno rad. Ker tako me ima Bog rad. Tako, kot jaz znam imeti zdaj rada Katarino, in prej verjetno nobenega nisem znala imeti, ker jaz sem imela polno pa pričakovanj, do Klemna pa more pospraviti kuhno zvečer, pa more, lahko naštevam, ne? In sem imela vedno neke pogoje. In do vseh drugih otrok, pa moraš to, pa mora biti to, pa jaz sem vzgojiteljca, pa on mora biti tako vzgojen, pa tako. Toliko enih pričakovanj, saj sem jih imela rada, ampak tako veliko je bilo v ozadju enih stvari, ki sem si želela, da bojo taki, pa taki, pa taki. V Katarini sem pa jaz prvič tako začutila to božjo ljubezen, ker prej nisem imela jezika zanjo, nisem imela tega izkustva. Sej to mi pol uide, kdaj je ta občutek, ne? Se mi zdi, da je to neka stvar, ki je pride tako malo, pride mimo grede, da jo začutiš, tista ljubezen, da se ti ni treba ne truditi, niti treba biti tak, niti treba biti toliko težek, toliko velik, da te ima Bog rad, ampak te ima preprosto rad. Tako, ko imam jaz zdaj lahko rada Katarino, pa prej nisem vedela, da imam lahko tako rada nekoga. No. Če narediva zdaj finančno bilanco vsega skupaj, finančno v narekovajih, ne? Kaj so odhodki, kaj moraš plačevati za to, da je Katarina z vami, pa kaj dobivaš? Jaz sem v bistvu ob njej, takrat, ko sem sprejela, da je moje poslanstvo ob njej, sem nehala čutiti, da sem ob njej nekaj izgubila. No. Do takrat sem pa jaz imela občutek, da nekaj izgubljam, da moj otroci, da ne bomo, pač vse sorte misli so me v bistvu preganjale. No. Ampak, ker sem nekako res to sprejela, da je moje mesto ob njej, sem nehala čutiti, da sem nekaj izgubila. Malo me je pomirjala misel, da sem bila pomirjena s tem, kako sem živela, da sva imela midva s Klemnom lep odnos, da sva v bistvu, da je Katarina res plod čiste ljubezni, brezpogojne, ki je nastala pod zakramentom zakona, ne? In sem si rekla tako, pismo Bog pa res ne dela napaka, ne? Mislim, tako, ni ona zdaj napaka v sistemu. Če je kdo vdahnil življenje, je bil to Bog in on se ni zmotil pri tem, on je vedel, da hoče njo narediti. Ena zdravnica je rekla, ja, kdaj se nam taki otroci izmuznejo, ne? Tako, sem velikrat se spomnim na te besede, ali pa tako je rekel en zdravnik, da njeno življenje ne bo imelo nobene kvalitete, ne? To je težko razumeti, tle rabimo drug jezik skoraj, da to razumeš. V medicinskem kontekstu najbrž res ne. V medicinskem kontekstu je ona, mislim, čist, zakaj bi ona sploh bila na tem svetu, a ne? A veš, meni je bila vedno zelo všeč, pri MPP-u smo peli pesem, Psalm 139. Stkal si me v telesu matere in pisal knjigo, kakšen bo vsak moj dan. Začne se pa tako, še preden sem se rodil, si videl, kakšen bo moj obraz, roke, srce. Meni se je ta pesem večkrat pela, no. Tako, on je vedel, da bo mislim, tako, in to mi je dajalo eno tako
mir, en tak mir, da s Katarino nisem nič zgubila, da je ona v bistvu moja dodana vrednost, tudi v luči večnega življenja. Ne? Njena smrt je breme samo nam, ki smo na zemlji. Ne? S tem sem si nekako lažje osmislila to trpljenje. No? Mislim, trpljenje. Tako težko mi je reči to besedo, ker ljudje res eni tako res trpijo. Ne? Hude grozote se dogajajo po tem svetu. Ampak v tistem trenutku sem jaz doživljala, je bilo eno trpljenje. No? Bolečina je, ne? Bolečina je bila, tako. In mi je to zelo pomagalo smisliti trpljenje, ta misel na to, da nismo sam za to življenje, da tudi, če imam jaz zdaj ene načrte, kaj vse bi, je konc koncev to čist nepomemben. To, da je meni fajn, da sem jaz srečna, da mi je lepo in lahko v življenju, to me ne bo za niti milimeter približal Bogu in temu, da se uspnem po eni stopnički više v nebesa, če uporabljam to prispodobo. In me je zelo nagovoril v tem času, ko sem bila na pediatrični, ko sem imela veliko časa in sem poslušala Marka Rupnika, ki me je zelo nagovarjal v teh dejanjih ljubezni. Ne? Naša dejanja, ki so narejena iz ljubezni, te prestavljajo v večnost. Ne? In sem si rekla, če jaz zdaj sedim tle ob Katarini in skrbim za njo in delam to iz ljubezni, ne iz ene muke ali pa ne iz ene, pa kva mi je tega treba, pa tako, to mene zdaj prestavlja, tako vsako dejanje, ki ga naredim, ki mi je težko in ga lahko naredim iz ljubezni, me prestav v večnost in je Bog je z mano v tem. Ne? Takrat so mi bila to dejanja pri Katarini, ker sem tam sedela ob njej, pa mi je bilo težko. Danes mi je pa to, ko kuham kosilo, pa mi je bedno pol posodo pomiti, pa si rečem, tudi to lahko naredim iz ljubezni. To paradigmo si prenesla še na druga dejanja. Ne? Res. Kako bi opisala zdaj, če se spomniš sebe pred 3 leti, ko še nisi vedela za njeno diagnozo, pa zdajle? Pač veliko več razmišljam o smrti, to je dejstvo, kot pred 3 leti. No? Tako se mi zdi, da jaz pred 3 leti si nisem upala tako zelo razmišljati o smrti, sem se je malo izogibala, me je bilo strah tega, kar gre skupaj s tem, da me je bilo strah v bistvu kjerekoli preizkušnje. Se mi zdel, tako v bistvu sem molila za to, sem tako, Bog, prosim, daj nas obvaruj vsega hudega. Prosim, sem, če me imaš rad, mi že ne boš na kopu kakšne nesreče ali pa. In zanimivo, kako se mi je ta pogled spremenil zdaj, no. Da v bistvu se me je lih preko te težke izkušnje, se me je Bog dotaknil. Tako življenje doživljam bolj, tako sem ga doživela bolj v kontrastih, ker si toliko blizu smrti, ima v bistvu tudi življenje veliko, tako ga bolj čutim, kot več okusama. Tako, ko ima, čokoladama po čipsu je bolj sladka. Ko smo spremljali Katarino, sem tako se veliko bolj zavedala vsega življenja, ki pa je bil okrog mene. No. Ja, bi lahko rekla, da si zdaj bolj pogumna. A si že opazila pri sebi, da si zdaj upaš iti, kar prej nisi upala? Mislim, definitivno si nisem mislila, da sem zmožna to preživeti. No. Če bi me to vprašal pred 3 leti, bi si mislila, ne, če se mi bo to zgodilo, bom jaz kar umrla. To jaz nam zmogla. Sem si tako rečem pismo, se to pa hodimo k maš in gledamo tam in dajemo na oltar in gledamo to darovanje. Vsako nedeljo vadimo, kako bomo mi, ki nas karkoli doleti, kako bomo znali v bistvu to narediti pol z Gospodom. Sej ti lahko tako preživiš eno preizkušnjo brez Boga. Sam, koliko pa ti se obogatiš ob tem, se mi pa zdi, si rečem, vse ono iskanje, ki sem ga imela prej, ki sem brala, ki sem poslušala podcaste, pa sem se duhovno razmišljala, pa imela razne pogovore, pa so mi bili v izziv taka težka vprašanja. Je prišlo šele zdaj, tako zares sem lahko to začela živeti. Prej sem o tem govorila, zdaj sem pa mogla to, zdaj pa da vidimo, koliko si ti kaj od tega odnesla. Zdaj pa to daj v prakso. Pa na nek način se bomo vsi s tem soočali in si pač en del te šole že malo prej naredila. Ne? Ja. Koliko sem jaz pogumna? Jaz nisem kaj dost pogumna. Sam zdaj vem, da nisem sama v tem. Zdaj imam bolj ta občutek, tako on je res z mano in on mi pomaga, ljudje lahko molijo zate, to izkustvo je tudi nekaj, kar ga prej nisem imela, da lahko drugi ljudje molijo zate in te tudi to opogumi in ti da moči. In to so ene milosti, ki jih
o katerih lahko govoriš, ne moreš pa zares vedeti, o čem govoriš, dokler jih ne doživiš. Če bi bil en od poslušalk, da se mu čez teden, mesec, leto zgodi kaj tazga, se mu bo svet sesul vsaj za nekaj časa, zdaj, ko ti gledaš za nazaj, a greš kamor hočeš ali greš kamor nočeš? Jaz ne bi bila jaz, če ne bi delala stvari tako, da grem tja, kamor hočem. To sem zdaj tako zapletla, ampak če kakšen dan delam stvari tako, da se mi zdi, da ne grejo v pravo smer, jih želim spremeniti. Res se mi zdi, da pri tem pomaga, da v bistvu delam malo tako en egzamen ali pa refleksijo za nazaj, da vidim, a sem zadovoljna s tem, tako, a se mi zdi, da sledim tudi Božjemu klicu, a sledim temu, kakršna jaz želim biti, ali ne. In če ne, pol očitno moram nekaj spremeniti. Tako, meni je zelo v izziv taki življenjski triki, kako si stvari olajšati. Tako vem tudi, da jaz kot sama, jaz nisem dosti močna, da nam jedla čokolade. Jaz je pač rajš ne kupam. Ne? To je en tak življenjski trik, ki si rečem, ja, lahko si rečem, jaz nočem jesti čokolade, ali pa preprosto pač ne kupam. Ne? In sploh te možnosti ni. In podobno je na drugih področjih v življenju. Če preveč časa preživim na socialnih omrežjih, pa pač moram razmisliti, da je to za zbrisati. Ali pa ne vem, a sem jaz tak človek, da zmorem biti samo 15 minut gor, ali sem tak človek, da je boljš, da si izbrišem to stvar. Kar se pa tiče tako malo bolj oddaljenega pogleda, če grem tja, kamor hočem, jaz sem pomirjena s tem, kako živimo in kakšne odločitve sem sprejela v preteklosti, in zato sem tako tudi v molitvi jaz vem, da me Bog usmerja tja, kamor je prav, da grem. Kaj bi rekla zdaj v tej poti za nazaj? Si kdaj predstavljala, da boš na toliko lepi poti, na toliko zanimivi poti, na toliko težki poti? Jaz sem si mislila, da bo veliko težje. V bistvu, ko se spomnim, ko sem zvedela za recimo Katarinino diagnozo, sem si mislila res grozno. To je pa res nekaj groznega in nekaj, česar si pa noben v življenju ne želi, da se mu zgodi. Ampak zdaj, tako ko pogledam, na dnevni bazi nikoli ni bilo tako res grozno, tako večina dni je res lepih in ko sem vzela vsak dan posebej, sem ga lahko nesla, no? Ni bilo pretežko. Prav na lepi poti, če jo po kosih jemlješ. Res, meni je zelo rešvalno, da sem v bistvu, da sem tisti dan pač izročila Bogu in ga nekako vzela za svojega. Danes je Katarina živa, danes je Katarina v redu in danes se imamo lahko lepo in danes se lahko pogovarjamo in danes se lahko opravičimo, če se kaj skregamo in danes lahko plešemo in tako. Za konec hvala, ker si nam vsem zgled, kako handlati s to negotovostjo, ki jo je prinesla korona in vse druge stvari, ki se nam dogajajo v naših življenjih. A lahko sem še nekaj povem. Ta skupina mamic, ki sem jo že prej omenjala, ne? Še vedno se dobivamo enkrat na mesec. In veliko ljudi, ki je zame molil, me sprašujejo, kako smo zdaj in sem jim še vedno, tako mi je lepo slišati, kako se jih je ta zgodba dotaknila. Ne? Mi je to lepo in mi je lepo govoriti o Katarini. Ampak mi je pa tudi zelo dragoceno, da imam pa skupino ljudi, s katerimi pa lahko govorim tudi o drugih stvareh. Ker res nisem samo mama Katarini, ampak sem mama še s 4 drugim otrokom in sem tudi žena in sem ženska in me zanimajo tudi druga področja in se želim tako tudi pogovarjati o drugih stvareh. In v tej skupini, ki me poznajo, ki so šle z mano čez to pot, je tudi prostor zdaj nastal za te stvari, da lahko v bistvu sem jaz spet, mislim, da sem normalna mami, 5 otrokom, ena imam posebne potrebe in živim lahko normalno in govorim lahko o tem, kaj sem skuhala včeraj za kosilo in lahko govorim o tem, kjer sesalc sem videla včeraj, pa mi je ful všeč, ali pa lahko govorim, kaj me je včeraj, kakšne bolj globoke stvari, kaj sva s Klemno imela in ne vem, zanimivo debato, ali pa tako, da sem še vedno jaz en človek, ki si želim odkrivati naprej ene globine in se ne vrteti skozi okrog samo Katarine, a ne. Zdaj s tem nočem reči, da se nočemo o Katarini pogovarjati. Jaz se rada vračam v to zgodbo, mi je tako težko po eni strani iti vedno toliko v globino, ker res dam celo sebe, ker grem nazaj v te občutke in tudi rada ljudem odgovorim ne površinsko, če se le da in če je čas in kraj temu primeren, ampak tako, lepo mi je biti obdana z ljudmi, ki me spremljajo naprej od tega, no.
Ki te vidijo celo, ne? Ki me vidijo, samo v eni ja, funkciji. Ja. In so me poznali tudi že pred Katarino in me zdaj sprejemajo tako, kot sem in so z mano na tej poti še naprej, v naslednjih preizkušnjah, ki se bodo mislim, jaz sem še mlada, meni se še marsikaj lahko zgodi, a ne. In drugim tudi, a ne, in smo skupaj na tej poti. In to je res zelo lep občutek, no. Okay, hvala. Hvala res za to pričevanje. Hvala tebi, Matej. Fajn se je bilo s tabo pogovarjati.